Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni in dobrodošli. Danes bomo govorili o tem, kaj in na kakšen način uporabljati dejansko vso to tehnologijo. Kaj moramo vedeti glede določenih stvari, ki so že mogoče dlje časa v našem življenju in vse podatke, ki jih boste slišali, ja, niso ravno teorije zarote. V moji družbi je Igor Šajn, lepo pozdravljen, dobrodošel. To je področje stavbne biologije, na področje, na katerem bo platforma dejansko za vse te informacije. Ali so ti podatki, ki jih bomo slišali, preverljivi, znanstveno dokazani ali mogoče samo neke domneve? Tako je. Praktično se stavbna biologija ukvarja z večino problemov, ki se danes nahajajo v naši, bom rekel, bivalnih okoljih, delovnih okoljih. Standard SBM 2015, to je mednarodni standard priporočil, pa bazira na znanstvenih raziskavah in pa upošteva tudi previdnostni faktor. To je zelo pomembno, a ne? Zaradi tega, ker znanstvenih raziskav je recimo za večina teh stvari zelo veliko, ene kažejo v eno smer, to je treba povedati, druge v drugo smer. Tako da za vse te stvari so tudi viri navedeni, se pravi, ne govorimo o kakršnihkoli, tako si omenila, teorijah zarot, ampak čist o klasični problematiki obremenjenostih naših bivalnih okolij. Med njih pa spadajo elektromagnetna sevanja, hlapne organske spojine, se pravi zrak, plesni, umetna svetloba, radon, to so recimo najbolj pogosti, potem so pa še drugi tudi manj pogosti. Pravzaprav sem s tem začela, ker določene stvari, ki jih boš tudi danes povedal gledalcem, so zelo kontroverzne v tem smislu, kakor, kje pa, to pa že ne more biti tako škodljivo, se drugač pa tega ne bi prodajali. Ja, sej ravno v temu je problem vsega, da zelo veliko znanstvenih raziskav bazira na raziskavah, ki jih je financirala industrija. To ni samo pri bivalnem okolju, to je pri praktično, če gledamo v življenju, cel kup takih primerov in zelo velikokrat, ne moramo trditi, da vedno, ampak zelo velikokrat so te znanstvene raziskave prilagojene naročniku. A ne, tako da v tem kontekstu, kar se tiče bivalnega okolja, so dejansko podatki zaskrbljajoči in tukaj lahko povem, da je bila meseca januarja največja medicinska konferenca, govorimo o uradni medicini, ki je imela, se pravi, konferenco, potekala je preko Zooma. Mi kot slušatelji smo bili nad predstavitvijo znanstvenih raziskav šokirani. In lahko rečem, da na srečo je vse več teh znanstvenikov, ki opozarjajo na to problematiko. Seveda je pa treba povedati, da je tudi cel kup nekih teorij zarot, izmišljenih stvari, dobesedno, jaz se včasih pohecam, rečem pravljic za lahko noč in te ljudje, ki pa širijo te teorije zarot in se zmišljujejo razne in take podatke, delajo pa več škode kot pa koristi, ker to je voda na mlin industriji dejansko. Vse dajo v tisti koš in vse tiste inštitucije po svetu, ki se pa dejansko trudijo upozarjati na to problematiko, pa potem velikrat pristanejo v istem košu. Greva zdaj kar konkretno. Tukaj imava podaljšek. Ja. Kaj je narobe oziroma kaj ni narobe s podaljškom? Samim podaljškom v bistvu ni nič narobe. Problem pa je, da ko so priključeni porabniki, se na samem podaljšku pojavljata dva problema. Problema v smislu, se pravi, povečanje obremenjenosti z nizkofrekvenčnimi sevanji. Na eni strani govorimo o električnem polju, na drugi strani o magnetnem polju. Zdaj, električno polje je prisotno že tisti trenutek, ko mi podaljšek damo v vtičnico. Magnetno polje se pa pojavi takrat, ko je nek porabnik priključen. In zdaj, se pravi, splošna smernica, zdaj spet, seveda, znanstvene raziskave govorijo, da različne te obremenitve lahko različno vplivajo na naš organizem. Seveda ne govorimo tukaj, stavbna biologija se v prvi vrsti ukvarja z bivalnimi prostori, se pravi spalni deli. Mi danes brez podaljškov seveda ne moremo. Veliko krat jih rabimo v industriji, rabijo se na snemanjih, tako kot imate recimo vi tukajle. Tisto, kar mi upozarjamo, je, da se te podaljški po nepotrebnem ne nahajajo na področjih, kjer se mi zadržujemo. To pomeni v času spanja,
otroške igralnice, privijalnice, recimo kakšni prostori, recimo otroške sobe, tam, kjer se ljudje veliko zadržujemo. Zadnjič sem hčerka mi je šla, udrla v spalnico mojih staršev in sem videla za glavo podaljšek, na katerem je noter, ne vem, za uro, pa za mobitel filat, pa tak naprej. Mene je zmrazilo. Ja. In jaz pa sem bila označena kot teoretik zarote, se mi zdi, no? Ja, lepo za inštrumenti, profesionalnimi inštrumenti se da to zelo natančno pokazati, kakšno je to električno polje in kakšno je to, bom rekel, magnetno polje. Zdaj, električno polje, to je praktično nastane, tako kot sva rekla, vedno, ko je karkoli priključeno. To ne pomeni, če bi zdaj recimo starši ob postelji odmaknili ta podaljšek, da bi bilo na področju celotne postelje, da bi rekli, da smo dosegli tisto, kar želimo, minimalna obremenitev. Definitivno bi se pa zelo zmanjšalo. Zakaj sem zdaj to poudaril? Ker je odvisno električno polje tudi v prisotnosti kablov, kako grejo po stenah. V koliko stenah je električna inštalacija, potem je odvisno od gradbenih materialov, ali so ozemljeni ali ne, in pa tudi, kakšna je oprema spalnice. Popolnoma druga zgodba je, če imamo leseno posteljo ali pa kovinsko. Se pravi, če gre podaljšek mimo kovinske postelje, se bo električno polje induciralo praktično na celi postelji. Zdaj pa, da se vrnem k temu. Seveda, vsi te porabniki, ki so vključeni v podaljšek, grejo potem električno polje po kablih naprej. To pomeni, da se še toliko poveča. Zato mi vedno svetujemo, da v spalnih prostorih se vsa nepotrebna elektrika odmakne. Vse stran. Tako, tako. Če pa že podaljške uporabljamo, naj bojo pa čim krajši, ampak ne v spalnih prostorih. Govorim na splošno v hiši, v pač kjerkoli smo. Se pravi, da so toliko dolgi, kot dejansko potrebujemo, ne da je kabel navit. In pa, da ko porabnikov ne uporabljamo, da pritisnemo na tipko, da ostale porabnike takrat izklopimo. S tem zmanjšamo električno polje. Odlično. Hvala lepa. Zdaj vemo, kaj bomo naredili z vsemi temi podaljški. Torej, spalnica sploh dejansko stran. Naslednja zadeva. Pametne ure. Pametne ure so postale velik hit od tega, da so bile na začetku zelo drage, so zdaj veliko bolj dostopne, imajo možnost, da se povežeš s telefonom, imajo možnost, da ti merijo nivo stresa, imajo možnost, da ti merijo srčni utrip, imajo možnost, da ti merijo, ne vem, čas v menstrualnem ciklu, skratka ni, da nikaj vse ne zmorejo, ves čas jo imaš dejansko gor, ves čas nekaj dela in ves čas ima tudi te senzorje gor in neki laserčki, ki v bistvu ne, šopajo. Da ali ne? Ker digitalne ure danes skoraj ne moreš več dobiti, da ni pametna. Da ni pametna, ja, drži. Kaj se dogaja? Problem teh ur je, prej sva govorila o nizkofrekvenčnem sevanju, zdaj govoriva o visokofrekvenčnem sevanju. To je brezžična tehnologija. Ne? Tako kot sem že omenil, jaz nisem zdravnik, zato ne morem komentirati znanstvenih raziskav, lahko pa povem, da obstaja velika kupica, čez 500 znanstvenih študij, ki govorijo o problematiki brezžične tehnologije. Tukaj je treba poudariti. Ljudje so se nekako, tudi te teoretiki zarot, zapeli za 5G, peta generacija mobilne telefonije. Problem, določen problem, govoriva, je že druga, tretja, četrta generacija. Se pravi, tukaj govorimo o brezžičnem sevanju, kamor spadajo tudi pametne ure. Zdaj pa, kaj je problem? Te ure, spet je odvisno od modela do modela, večina njih konstantno seva. Imamo take ure, ki signal oddaja samo takrat, ko recimo približamo z mobitela, da nekaj odčitamo. Te so recimo za en odtenek manj obremenjajoče za naš organizem. Vse te, ki pa stalno oddajajo, so pa to, če gledava na eni strani zakonodajno, kar mi ne merimo, to merijo akreditirane službe zakonodajno vrednost, mi merimo meritve, ki jih, mislim, se pravi, vrednosti, ki so priporočene. Po zakonodaji so to izredno nizke vrednosti. Če pa gledava priporočila,
katera mi tudi uporabljamo, so pa to ekstremno visoke obremenitve. Lahko povem za primer, ker smo ravno ta vikend je en prijatelj, zdravnik, zobozdravnik mi prinesel prstan, ne vem, če si že daj Oro Ring, tako. Poznam. Super za zdravje, za meriti vse, kar se ti dogaja v telesu, tako, vse nivoje, take in drugačne. Tako, tako. In problem tega prstana je, najprej mi je povedal, kaj je dobra lastnost. Dobra lastnost je, da sevanja, se pravi ta, ki jih oddaja, zelo hitro padejo. Če damo prstan, ne vem, en meter preč praktično za naš organizem, tudi po teh strogih priporočilih ne bo nekih problematičnih sevanj. Problem pa je, da imamo mi to na prstu. Se pravi, tam, ko je oddajnik na prstanu, smo namerali, ne vem, gledalcem podatek gotov ne bo kaj veliko pomenil, ampak tam nekje 15 tisoč mikrovatov na kvadratni meter, priporočilo za spalne prostore je pa za zdrave ljudi, govorim o spet standardu priporočil, 500 mikrovatov, se pravi 515 tisoč razlika. Wow. Za ljudi, ki so pa hipersenzibilni, teh je pa vse več po, bom rekel, mnenju uradne medicine, kar so nam predstavili na konferenci, je pa nekje 10 mikrovatov na kvadratni meter. In zdaj, kaj je problem tega prstana? Imamo ga na prstu, veliko ljudi, ki ga uporablja, pravi roko dam po noč pod polšter in na njemu ležijo. Moj oseben mnenje, kot gradbeni biolog, kot bom rekel, da poznam to problematiko, jaz tega prstana definitivno na mojem telesu ne bi imel. Seveda mora pa vsak sam precent ali se zadovolji z temu, kar zakonodaja dovoljuje, pa pravi, da to ni nič problematičnega, ali bo do teh stvari konzervativen, skeptičen in bo rekel, recimo, da je to lahko, zelo velik problem. Ampak najbolj ironično je, da si ponavadi take aparature potem kupujejo ljudje, ki so biohackerji in ki to delajo zaradi tega, da bojo postali boljša verzija sebe. Tako. Hkrati pa ne poštudirajo na to. Torej, če je tako pri tistem prstanu, je potem pri uri dejansko ista zgodba. Zelo podobna, ene 5-6 različnih teh produktov smo merili, ur konkretno, in moram povedati, da je bila zgodba več ali manj posod enaka. Kot dodatek zaskrbljajoče je tudi, da recimo določene medicinske naprave je enak problem, ne? Recimo, in ni, tle pa ni nekih dolgoročnih raziskav, kako bo to vplivalo na ljudi, recimo diabetes tip 1, imamo zdaj črpalke inzulinske, ki so brezžično povezane z določenimi senzori. A ne? In tudi tukaj prihaja do, bom rekel, podobnih problemov, na katere znanstveniki, ki se s tem ukvarjajo, opozarjajo. Ojej. Greva naprej. Indukcijska plošča v samih navodilih osnovnih ima, da naj nosečnice ne bi uporabljale indukcijo. Kaj pa vsi ostali oziroma zakaj je indukcija v redu, zakaj ni v redu in kaj bi bilo boljše? Ja, da začnem kar direktno z indukcijo. Stavbna biologija oziroma naša profesija absolutno odsvetuje uporabo indukcije. Priporočila so zelo podobna kot uradna, samo da upozorimo vse ljudi, da v tem področju, tako, kjer indukcija je, zdaj vsak takoj vpraša, koliko pa je ta razdalja. To je odvisno od več dejavnikov. Od, bom rekel, modela indukcije, od tega, katero ploščo uporabljamo, prvo, zadnjo, kakšna je moč plošče, aj ta velika ali ta mala, ampak nekje od pol metra do enega metra je tisti, jaz rečem, kritičen področje, kjer je magnetno polje izredno, izredno visoko. Če spet pogledava, bom rekel, priporočilo mednarodno standarda, ki ga uporabljamo, je za področje zadrževan 100 nanoteslov. Svetovna zdravstvena organizacija je izdala neko priporočilo o 300 nanoteslih. Zdaj, sama indukcija pa seva tam do 20 tisoč nanoteslov in več. Jej. 20 tisoč? Ja, 20 tisoč in več. Zdaj vsi vprašajo, kakšna je razlika med indukcijo pa recimo navadno steklo keramiko. Približno steklo keramika 10-krat manj seva od indukcije. Če je pa vprašanje, kaj priporočamo, je pa definitivno plinski gorilniki, ampak tukaj treba eno predpostavko dati. Pri plinskih gorilnikih se svetuje, da je v bivalnem okolju prisilno prezračevanje. Bom povedal, zakaj, čist na kratko. Zaradi tega, ker en manjši delček
stvari, ko plin guri, grejo tudi v zrak in tudi to lahko, če je zdaj to mali prostor, vse zaprto, sodobne gradnje, zatesnjeno, lahko te hlapni delčki ostajajo v samem prostoru. Tako da, ampak že tako ali tako recimo stavbna biologija svetuje, da danes zdrave hiše brez prisilnega prezračevanja ni. Tukaj so ljudje najbolj šokirani, zakaj, ampak to je neka druga tema, ne bi zdaj danes pač zgubljala čas v temu. Ali so problem ledice, neonske svetlobe, vse te bolj varčne variante, ki jo zdaj dajemo dejansko, da bomo nekaj prišparali? Je to problematično? Ja, lahko je problematično. Zdaj, če govoriva o starih žarnicah pa halogenkah, te so bile najmanj problematične, ker je bila ta svetloba najboljši približek naravni sončni svetlobi. Zdaj seveda, vse je šlo v smeri varčevanja. Evropska unija gleda na vse ukrepe, kjer se bojo stroški znižali, tukaj je treba priznati, stare žarnice so bile bolj potratne, ampak to je razlike pri eni hiši, ne vem, mogoče na leto 10-20 evrov porabe ali še to ne. Problem, o katerem govoriva, je pa to, da halogenke pa določene ledice povzročajo te tri probleme. Utripanje. Utripanje je problematično za ljudi, ki so nagnjeni k epileptičnim napadom. Potem glavobole to povzroča. Potem imamo presežek modre svetlobe. Modra svetloba je znanstveno dokazano, da znižuje ravni melatonina. Se pravi, če imamo mi v bivalnem okolju, v prostorih, kjer se zadržujemo tik pred spanjem, to je lahko dnevna soba, otrok, ki bere knjigo pred spanjem, je lahko to, mislim, lahko to vpliva na našo kakovost spanja. Potem je pa še ta tako imenovani RA, to pa pomeni, koliko nek vir svetlobe razkrije barve. Se pravi, pod soncem mi vidimo vse barve nekje 100%. Zelo podobno je bilo pri halogenkah, pa pri starih žarnicah. Se pravi, tam smo videli, če pogledamo z spektrometrom, mi uporabljamo neke profesionalne spektrometre, kjer pomerimo žarnico, sijalko, vidimo, da pri žarnicah je tako kot pod soncem. Ko pa govorimo o LED sijalkah ali pa v varčnih, je pa ta RA običajno med 80 pa tam nekje 92. Halogenka se še da kupiti v trgovini, a ne? Halogenke se še da kupiti, problem je, ker se ne dobi več močnih teh, zaradi pač, bom rekel, porabe, zdaj nekateri ljudje se znajdejo, pa jih hodijo kupovati v, bom rekel, v Srbijo, pa Bosno in Hercegovino, kjer se jih še da dobiti. Ampak ključno je, da bojo ljudje razumeli, da tam, kjer se zadržujemo pred spanjem. Če imamo mi ta, bom rekel, neko LED sijalko, ki ima presežek modre svetlobe, pa je to v hodniku, kjer se sprehodimo mim. To moti spanje. Ali pa recimo, da imamo odzuni pred hišo, tam to ni problematično. Problem je tam v tistih prostorih, kjer se zadržujemo pred spanjem. Jaz tako in tako svetujem na vikendu za dušo, kjer govorimo o hormonih in pomlajevanju, da v minimalno 2-3 ure pred spanjem nobenih ekranov zaradi modre svetlobe. Odlično. Nobene televizije, tablic, ničesar zaradi modre svetlobe in melatonina. Tudi za pomlajevanje je to potem super. Pa potem bolj začnejo upoštevati, ker tako. Gubice pa bolj bojijo kot sevanje. Ok, greva naprej. Baby varuška. Ja, v temu smo enkrat, mislim, da tudi že v tvoji vdaji govorili. Problem baby varuške je to, da deluje spet na to tako imenovano brezžično tehnologijo, visokofrekvenčno sevanje, vse v zakonskih normativih, ampak ko se dotaknemo standarda, v katerem danes smo že parkrat ga omenili, in pa ne samo tega standarda, še več priporočil drugih mednarodnih agencij, so pa ta sevanja izredno visoka. Se pravi, če mene spet vprašate, absolutno odsvetujem uporabo, to so dojenčki, še njegov telo je še toliko bolj občutljiv na vse te stvari, v, bom rekel, bližini. Seveda mamice se potem sprašujejo, kako to rešiti. Da se rešiti z žičnimi povezavami, ni pa to toliko enostavno. Govoriva žične povezave, da kamero spelemo, da imamo kamero v tem prostoru, pa recimo mamici se spele nek kabel v kuhinjo, kjer ima spet nek monitorček in to lahko nadzoruje. Druga stvar, ki je v tem sklopu problematična, gotov dobro, kot mamica poznaš,
To so naprave, ki merijo dihanje dojenčka. Se pravi, bog, ja, ja, te so tudi zdaj vse brezžične. In zelo zaželene, ja, in zelo popularne. Ja. Ja. Pa meri še temperaturo, pa ne vem, kaj še vse. Ja. In stare žične je praktično nemogoče kupiti. Se pravi, včasih so bile žične, od spodaj je bila podloga, žičko povezano do alarma in potem, če slučajno otrok neha dihati, se je vklopil alarm. Nobene brezžične stvari na baterije, nobenega sevanja. Se pravi, nimamo ne magnetnega, električnega, nič. Danes se tega razen mogoče rabljeno na bolhi ne da dobiti. Danes je vse to na brezžični tehnologiji in te podatki, poudarjam še enkrat, ki jih je medicinska stroka januarja predstavila, so skrb zbujajoči. Kako to vse, bom rekel, vpliva? In jaz osebno še toliko bolj, zaradi tega, ker imamo tudi doma dojenčka, polagam zadnje, bom rekel, 2 leti pozornost, kako ljudi upozoriti pri zaščiti otrok. Ker potem je pa naslednji rang, so pa vrtci, osnovne šole. To bi pa tudi lahko, bom rekel, svoja tema bila, kaj se tukaj otroke izpostavlja, čemu se jih izpostavlja. Greva kar na Wi-Fi, veliko ljudi še nima tega rituala, da se zvečer ugasne oziroma da se prižge samo takrat, ko se uporablja, oziroma da grejo nazaj v prazgodovino, pa kabel pritisnejo noter v računalnik, ki se rabi. Ja, tle je treba spet poudariti, da stavbna gradbena biologija ni nek bav-bav, ki ljudi sili preč od tehnologije v neko votlino. Mi pravimo, vso tehnologijo, ki ne učinkuje negativno na zdravje, lahko uporabljamo. Se pravi, naše smernice so, da je stanovanje ali hiša urejena tako, da bo teh obremenitev čim manj, hkrati bomo pa lahko tehnologijo uporabljali. In ljudje ne verjamejo, da se to vse da urediti na kablih. In Wi-Fi, seveda, minimalni ukrep, ki ga priporočamo, je, da se Wi-Fi po noči ugasne. Zakaj? Zaradi tega, tudi če ne verjamete znanstvenim raziskavam, ki obstajajo, še enkrat poudarjam, pa rečete, da so to slabe znanstvene raziskave, tako kot se izraz, bom rekel, kakšen predstavnik politike, industrije. Če po noči ugasnete naprave, ne uporabljate takrat, takrat ne bo sevanja od vašega ruterja. Da se razumemo. In če imate potem saj po dnev prežganga, saj v času spanja, ko vi in otroci in družina spite, bo teh obremenitev bistveno manj. Morava pa kle samo eno stvar poudariti, to pa vedno poudarjam, to je zdaj na pamet, mi dva, a ne, svetujeva za ruter, nikoli ne vemo, kakšne so obremenitve z okolice, od sosednih ruterjev. Jaz imam ogromno strank, ki so ruter odstranile ali ga po noči sklapljale, potem so pa zaradi takih in drugačnih razlogov naročili meritve in smo z meritvami ugotovili, da je bila lokacija njihovega ruterja, njihovo spalnico obremenjevala nekje 20%, 80% je pa prihajalo od sosednega ruterja, to je v bloku velikat, ali pa od bazne postaje mobilne telefonije, ki se nahaja nekje v bližini. Se pravi, da ne zavajamo ljudi, moram povedati, to je absolutno dober korak, ne zagotavlja pa ta korak, tako, da je to rešitev. To je samo, bom rekel, prvi korak, kaj lahko... Da se začnemo zavedati, tako, v bistvu samo. Ja. Mikrovalovka, ta nesrečna naša. Mikrovalovka, moram pa tukaj tako reči, mikrovalovka je problematična, tako kot vse električne naprave. Se pravi, ima neko magnetno polje, ima neko električno polje. Zelo podobno jo bom v prvih stavkih primerjal z klasično pečico, a ne, ki jo imamo zdaj, je moderno, da je pečica dvignjena, da ni od spode in je enak problem kot recimo indukcijska plošča. Če mi tam stojimo, recimo nosečnica s trebuščkam, vsekakor to ni dobro. In zelo podobno je z mikrovalovko. Ko imajo pa ljudje pomisleke, da bi, ne vem, mikrovalovi uhajali, mi sicer imamo napravo za to meriti, ampak jaz mislim, da tukaj ni neke bojazni, ker je to danes res kvalitetno narejeno. Drugo vprašanje je pa, to pa ni vprašanje za mene kot stavbnega gradbenega biologa, ampak strokovnjake za hrano, kakšna je hrana na kakšni stvari pripravljena? Informacija, ki jih jaz imam, je ta, da plin daleč najmanj uniči teh stvari, ker je najboljši približek naravnemu ognju. Pa sej naj si sami jajčka doma naredijo, pa bojo dejansko videli, kako pa kaj oziroma na kakšen način. Oblika ogrevanja, plin, drva, električna črpalka, IR paneli, peleti.
Ja, kar obširno bom rekel vprašanje. Kaj je najboljš? Kaj je najboljš? Zdaj, večina teh stvari je lahko dobra, če so pravilno načrtovane. Tukaj je ključna beseda pravilno načrtovane. Zdaj, seveda, treba je upoštevati onesnaženost okolja. Treba je vse te, bom rekel, današnje probleme. Ampak električna črpalka je zdaj recimo najbolj popularna. Električna črpalka, toplotna črpalka kot taka, iz strani gradbene biologije ni popolnoma nič problematična. Super. Samo stati more na lokaciji, ta pravi, se pravi, da ni ravno zraven nekje, ker tle imamo spet problem napajalni kabli, se pravi kabli, ki potekajo, veliki pritoki energiji. To je pomembno, če govoriva drva, a ne, ki je bilo tudi omenjeno, kot nek kamin imeti doma za nek ambient, je to, bom rekel, fantastično, seveda moramo namestiti merilce ogljikovega oksida in podobne stvari zaradi varnosti, redno skrbeti za čiščenje dimnikov. Zelo velik poudarek v najnem sklopu, ki se bolj ozirava na problematiko, na zdravje, bi dal pa sončne elektrarne. Sončne elektrarne, mi smo jih zdaj v zadnjih letih kar eno lepo število izmerili. Na problem so nas pa Nemci upozorili, se pravi nemški strokovnjaki stavbne biologije. Same elektrarne absolutno niso problematične. Tlej edin pomemben, kje stoji inverter, pretvornik iz, se pravi, te sončne energije v električno energijo, tam nastajajo veliki magnetna polja zaradi pretokov, se pravi, lokacija je pomembna. Pojavlja se pa en problem, ki ga očitno ni noben predvidu, to je prenos električnega polja na celotno užičenje elektrarne. Zdaj, kako to v praksi izgleda? Imamo mansardo, v mansardi imamo kable 230 voltov, ki napajajo naše lučke, recimo v spalnici. In zdaj, ko skozi te kable teče elektrika, se pojavi električno polje in nad temi kabli je sončna elektrarna in se električno polje praktično razširi na celo elektrarno. Razumem. In takrat je pa to lahko hud problem. Nemci so to rešili tako, da so kable od elektrarne dali v kovinske cevke in so jih ozemljili. A, ozemljitev, torej je pomembna. Igor, kako si se ti stresil, ko si videl Bluetooth slušalke, ki ti zdaj kar same stojijo noter v ušesu? Ja, Bluetooth kot tak je problematičen, še bolj je pa problematičen, če ga imamo blizu glave. A ne? To je problem. S tem, da to zdaj nima direktno z samo slušalko veze, ampak velikrat so tudi kakšni produkti Bluetooth, ki so samo sprejemniki. To je treba poudariti. Če imamo samo sprejemnik pri telesu, pa je oddajnik nekje preč od telesa, ni tako velik problem. Tako velik. Če je pa to tudi oddajnik, je pa to seveda gromozanski problem. Odlično. Mi smo za vas, dragi gledalci in gledalke, pripravili cel seznam stvari, kako se zavarovati pred sevanji. Zelo konkretni nasveti. Povezani so dejansko z malo discipline in zavedanja. Raj analogno kot digitalno. Digitalno ne imej telefona brez telesa. Naj bodo pogovori kratki. Uporabljajte slušalke, ki so z zrakom, torej ne neki Bluetooth, kabel, zvočnik na telefonu, da ne daje telefon na uho, ko je možno telefon čisti sklopiti, izogibajte se nasploh vseh teh zadevah, vsaj po noči izklapljajte Wi-Fi, uporabljajte kable, poskrbite za prizemljevanje, kašen orgonit, če boste dali v svoj dom, vas ne bo rešil, vam pa lahko pomaga, sicer pa lahko tudi veliko naredite, da uživate živila, ki imajo sposobnost zaščite vpijanja odstranjevanja teh radioaktivnih elementov tudi iz telesa in so zelo fajn, to so predvsem alge, potem velik vitamina C, ginseng, adaptogeni, zlasti ginseng, torej smo rekli, predvsem pa tukaj klepetovi strokovnjaki za to tematiko priporočajo ekološke, rjave, morske alge, ki jih zelo pohvalijo predvsem tisti ljudje, ki delajo veliko z topili, recimo ne vem, pleskarji, polagavci parketa, ki so delali v tovarni za kakršnikoli snovi in podobno in se potem kasneje, ko starost vpraša, kaj je počela mladost, začnejo pojavljati različne težave. To pomaga, da se počasi, s poudarkom počasi, zadeve izločajo v telo. Najlepša hvala, Igor Šajn, za vse informacije. Hvala. Še veliko časa bi lahko govorila. Naj namen danes je bil, da spodbudiva to zanimanje in spodbudiva te prve ukrepe, ki jih lahko naredimo doma že danes. Hvala tako, lepa. Hvala.